Dobro jutro. Dobro dan. Mi smo ravno na poti na zajtrk. Malo še tukaj pogledamo. Na poti na zajtrk v Jade. Danes je nedelja in čisto vsako nedeljo sva z Ninotom šla na zajtrk v Jade, ko sva tu živela. Po drugi strani pa so se nam malinko spremenili plani, zato ker ne vem, kak je lahko vreme tako, ampak včeraj je bilo ful toplo, sonček. Danes je dež, pač deževno je in kaže, da bo tak cel dan. Tako da smo zamenjali plan in ne gremo danes v Notting Hill, pa v Camden Town, ampak bomo šli mogoče na Oxford, ker se lahko, ko bo dež, skrijemo v kako trgovino. Fajn. Zdaj se skrivamo tu pod eno streho. Pod eno streho. Nekdo gledal. Oleg že spi, midva pa sma dejansko šla, nisva razmišljala. V nedeljo na Oxford Street, kjer se ob 11 po mojem vse odpre, tako da ne it prej. Mava še dobrih 5 minut in bova skočila dejansko prvo v Primark, na home section. Pač toliko. Da gremo na suho, pa pa lahko skočemo od trgovine do trgovine, pa pa upam, da vmes neha deževati, da lahko se normalno sprehajamo, ker mama potem še v planu Chinatown, pa Piccadilly Street, gremo polučno. Ampak zunaj lije. Midva pa itak prava angleža, sploh nimamo Marele. Midve smo čist premočena, drugače pa, če vas ujame dež ali pa če bi želeli samo tak na hitrco iti pogledat fulušno, to smo mišli že decembra. Ne vem zdaj s kom je povezava, ampak tukaj na postaji pri Tottenham, pri Oxford Street oziroma na začetku postaje zraven Primarka, je ena ta postaja oziroma ta hala, kjer je projekcija, ampak je to kril in vsakeč imajo nekaj drugače. Zdaj recimo je NASA, potem na oni strani tam je pa za otroke, zdaj so neki videospoti, ampak tu lahko malo počinete, ker so zraven še klopce. Oleg še vedno spi, midva še vedno na dežu, ampak ne vem, to je lepo London, da je tudi v dežu, fajn. Zdaj pa ravno sva skoraj pred Ray-Ban trgovino, ker si že kar nekaj časa želim poskusiti ta očala s kamero. Če bi jaz to mogoče imela, če bi jaz mogoče snemala na tak način, potla sem se jih že naročiti preko spleta, ampak nisem vedela zdaj, kjero veliko vzet, tako da se grem probat, pa da vidim, če je zakaj, pa da vidim, če pač v redu snema, no. Če bi jaz mogoče s tem lahko kaj ustvarjala, pa mogoče vzobem.
sploh vam ne uspemo ogromno pokazati zaradi tega, ker smo prej laufali, ker je bil taki dež, mi pa še vedno brez Marele. Nočeva si pa je kupi, zato ker pač so nabili cene, za ko je dež. Ampak načeloma, danes smo torej šli na Oxford Street, smo šla celo linijo po Oxford Streetu, potem pa sva šla Soho, oziroma še prej Piccadilly Street, to so pa ti najbolj znani ekrani, tako da to definitivno morate iti, potem sva pa zavila v Soho, torej v Chinatown in sva šla zdaj jest. Sva šla jaz pa v Mr. Wu, ta največji pajzl, kaj ga dobiš oziroma kaj ga najdeš v Chinatownu. Tok mini, po moje nočeš videti kuhne, ampak moje najboljše. In midva sva, ko sva hodila sem samo še na obisk oziroma kot turista, torej 7-8 let nazaj, sva šla prvič sem in potem vsakič in potem, ja, na redni bazi. Sva šla tudi prečekirati druge kitajske restauracije, ampak najodobena ni toliko prepričala kot ta Mr. Wu, tak da, če hočete neki pajzl probati kitajski za kul ceno, potem Mr. Wu, torej v Chinatownu. Mislim, da sva dala kaj 10 na enega, tem da lahko ješ koliko hočeš. Pač na vaši si krožnik, pa potem greš lahko še 10krat pon, če hočeš. Majo pa tudi za vegije porihtano. Zdaj pa gremo nazaj na Oxford Street, spet je začelo deževati. Zdaj ne vem, ali še bomo skočili v kako trgovino, potem pa proti domu, no, ker vreme se nikak ne naredi danes. Nino ni razumel moje šale, kako sem fajn povezala. Ko Bobu rečeš Bob. Imaš smisel, da ker smo avto videli, sem kačem kak je avto videli. Ne, Bobu Bob. Če pa je kaj danes domače, je pa ta vhod. Tu smo mi bili doma. Tu je naš kadet house. Pridi. Ja, ti si bil tako majhen. Mi smo se preselili, ko je bil Oli star 3 mesece. In prej sva v tej zgradbi živela. Le, ko si kliknu gor. V 6. nastropju. No, eno stanovanje je bilo dejansko penthouse. In sva živela tu skoraj 2 leti. Je bilo rušno. Mi smo doma, pa sem rekla, da ti naredim en hiter Primark haul. No, pa naj zdaj pokažem. Jaz sem si vzela samo to majico, ker jo bom fajn pokombinirala na kavbojke pa s kakim blazerjem. Te robčke za make-up, na katere ne prisegam, ampak si zdaj nisem vzela sem London svega čistilnega gela in pač make-up moram spraviti dol, ampak to nimam rada. Nisem si pa zdaj šla posebej kupovati. Vzela sem Oliju še ene zokončke, to ni bilo iz Primarka, ampak je Nino vzel dvojne takice za Maja, za brateca. Tem sem pa vzela 3 te stekleničke za olivno olje in olje, za 2 funta, se mi je zelo res super, pa tak res lepo paša vse posod. No, ta kup, to je pa od Nino, ta on se odločil, da si bo zdaj tu zamenil pa celo garderobo, tak da si je vzel 20 majc, ne njih 20, ampak 10 majc, pa 2 kompleta z oknov. Je pa ta Primark na Oxfordu dejansko največji v Angliji, se mi zdi, da v Angliji, no? In pač imajo najboljšo ponudbo.